Si v redu? Ja, dobro sem. Ne ti. Ti, si v redu? Se zdi ti, da stvari so le navlaka? Ne. Se zdi ti, da lahko do njih si gro? Stari, dovolj je. Ale poglej, ta misel je napaka. Usmili nogavice, ki zaprte so od nekdaj bile. Ne, stvari so. A prisluhneš kriku palčko, daš jih uho in smetnjako jokko čisto so na tleh. Hropejo podloge tam pod tvojo ritko. Tu je bolečina, ki je ne poznaš. Naj se zdaj borim za vse, kar se krivično zdi in da ta krivica končno izgori. Naj jih rešim tiranije te zavedno. Sem elmurskim najobjektom se smejim. Sem elmurskim najobjektom se smejim. Stari, samo stvari